Vsak dan v tednu med 16.45 in 18. uro si na televiziji TV3 Media lahko ogledate oddajo Klepet ob kavi, ki se snema v živo. Oddaja Klepet ob kavi je ena izmed redkih oddaj na slovenskih televizijah, ki je posvečena alternativnim temam, astrologiji, vedi o naravi in naravnem. Da oddaja vsak dan nemoteno poteka v živo, je potrebno precej dela, predvsem pa ljudi, ki oddajo tako ali drugače ustvarjajo s srcem. Poglejmo si, kako potekajo priprave na snemanje in kaj nam bo zaupala ekipa. Ker je namen te oddaje takšen, da spodbudi gledalce in gledalke k temu, da začnejo dejansko delati na sebi, v tem smislu, da ne čakajo sam, pa gledajo, okay, kdaj bo zdaj tista čarobna tabletka, ka bo vse super fino in fajn, ampak da ugotovijo, da so sami tisti, ki lahko spremenijo svoje življenje na bolje, nihče drug, to je tisto, kar je največji namen in seveda, kar je tudi največji zagon. Ni tiste ločnice med mojim zasebnim življenjem in življenjem producentke, voditeljice, urednice. Te stvari rada počnem, ker me zanimajo, ker sem firkčen človek, po domače povedano, in raziskujem. In tisto, kar najdem, rešitve, zanimive zadeve, dileme, potem delim tudi z gledalci. Tako da niti to ni delo, niti ni samo užitek, ampak nekaj vmes. Ja, živijo, jaz sem Grega in mi dva sa kamermana, to je Andraž. In jaz sem zato ta veliko ročko, ki plava, ki vidite, ki ni statična kamera. Ponovat se dobimo kakšno urco prej, gremo čez oddajo, tako da nekako dobimo en okvirni plan, da se lahko pripravimo nekaj. Tako da, tudi če se kdaj malo glave odreže, to je to. Ja. Vse zgodi. No, moje ime je Urša, jaz sem tajnica režije. V bistvu sem tista, ko prišepetava Jasmini v slušalko, kam ne gleda, koliko časa še imamo, koga imamo na liniji. Pač sprejemam klice, sprejemam goste, to je pa bolj kot ne to. Pač deklica za vse. Če smo mi v režiji, smo neke vrste puppet master. Ne? Oni delajo, ne da delajo, kar mi rečemo, ampak imamo nadzor nad karkoli se dogaja v studiju. Poenostavljen. On je zato, da se jih vidi, jaz sem pa, da se jih sliš. Ker itak gre v živo, ti ne more, pač, kadar je smija noter, ne? Lahko ti odločaš, da boš naro krčeš, itak ne more preteči k tebi. Tako je, on je zelo kaotičen, jaz sem pa kot režiser moraš biti miren. Ne? Se pravi, ko te udari, moraš se malo ustaviti, ampak je tako, če me še enkrat udari, leti ven.